Kar se tiče humanoidne robotike, iz zahoda in vzhoda prihaja najnovejša tehnologija. Ta trenutek pa iz Kitajske prihajajo modeli, ki so odprti in si jih lahko prosto programira in so tudi trenutno najbolj napredni serijsko proizvedeni humanoidni roboti. Tale model, ki ga imamo, je humanoidni robot proizvajalca Uptech Walker S2. Robot, ki je najbolj napreden ta trenutek na svetu samo zaradi ene lastnosti, ki se samo zamenja baterijo. Po drugi strani pa lahko nese z skrčnimi rokami tudi do 30 kg, stenjene roke 15. In če ga spravimo v pametno tovarno, kjer se AI agenti z humanoidnimi roboti in ostalo pametno opremo pogovarjajo med seboj, pomeni, da določen del odločitve predstavljamo in prelagamo na platformo podjetja. In človek ni več nujno potreben, da se nekaj zoptimizira, ker umetna inteligenca to naredi veliko hitreje in boljše. Pomeni, da povečujemo konkurenčnost, povečujemo varnost in pa človeka, ki je zelo ključen v tem procesu, lahko damo na bolj umsko in bolj zahtevna pravila, glede na samo vodenje in procesiranje in manj na fizično pravilo. Dogodek, ki smo ga danes organizirali, poteka v okviru celotedenskega intenzivnega dogajanja, ko povezujemo pravzaprav najsodobnejše trende v gospodarstvu in pa misli gospodarstva z našimi študenti in z našo fakulteto. Pred 3 leti smo tale dogodek zagnali, celotedenski, ki ga imenujemo EPF Future Forge. To pomeni, želimo skozi celotedensko dogajanje govoriti o prihodnosti, sooblikovati prihodnost, razmišljati o spremembah prihodnosti in se na nje prilagajati. Humanoidni roboti postajajo del sedanjosti, to več ni znanstvena fantastika, to več ni stvar daljne prihodnosti, kot smo sedaj ravno kar slišali. Roboti so z nami, roboti bodo zelo kmalu vse pogosteje in vse bolj množično z nami in zelo pomembno je za naše študente, da o tem se najprej seznanijo, o tem razmišljajo. Ne prehoda, da? Kar nežen. Smo ga spodobili, da držim se zelo nežen. Ker smo vlak humanoidne robotike za hardware zamudili, kot evropejci, vlak smo pa prvi na software. To pomeni, vse, kar bomo dali od operacijskega sistema do pameti in platforme za pametne tovarne, smo lahko neodvisni, smo lahko prvi in tudi to platformo bomo spravili na varen način, da bo bivala s človeka. To je poljub zna dati.